imamo pač, ja, bomo začeli pri notranjem sodu. Pač v notranji sod mi izložimo les, iz katerega hočemo narediti bio oglje. Zdaj za bio oglje pač v bistvu ni važno, kak les je, ampak ne sme biti lakiran ali pa impregniran, pa pač kemikalij ne sme biti zraven. Lase jo pa uporablja tudi, ne vem, ve, od zadnjega drevja, tudi kak les, ko je malo nagnit, ni nič narobe, če ga skurimo v taki peči. Pač pomembno je, da pač ni impregniran, pa da je suh, čim bolj suh, zato ker pač zgubljamo energijo pri tem, da se mora les najprej posušiti, preden začne se spreminjati v oglje. In v bistvu v ta notranji sod mi zložimo les, pol pa v bistvu tukaj imamo, mislim, možda bilo malo praktično, da bi imeli tukaj pokrov, pa tukaj obrobo recimo na vsake 10 cm eno centimetrsko lukenco, skozi kjer uhaja lesni plin. In v bistvu pol, ko pač imamo tukaj not les, pač mi naredimo to tak, da najprej ta sod napolnemo, pa damo tega preko